Dobrodošli na 3D Experience platformi podjetja Dassault Systems. Mesto za dostop do kataloga aplikacij, ki vam omogoča načrtovanje, simulacijo in sodelovanje pri projektu kadarkoli, kjerkoli in s katerokoli napravo. Recimo, da želite ustvariti inovativen izdelek. Na vašem projektu bo sodelovalo več oddelkov: inženjeri, oblikovalci, IT in proizvodnja. Ustrezne aplikacije bodo dostopne zainteresiranim stranem na podlagi njihovega profila, tako, da lahko vsi delate pregledno in nemoteno. Dostopajte do najmočnejših orodij 3D simulacije. Orodja za upravljanje življenjskega cikla izdelka, proizvodnjo in inovacije. To je razširljiv model platforme, ki raste z vašimi potrebami. Za vsak projekt imate koristi od namenske nadzorne plošče za načrtovanje, ustvarjanje in sledenje, ki je na voljo samo osebam po vaši izbiri. Izkoristite vrhunske zmožnosti povezovanja s sodelavci in zunanjimi izvajalci na združeni platformi, kjer lahko načrtujete izdelke in jih pripravite na izdelavo in prodajo. Pospešite razvoj svojega podjetja s korakom v prihodnost.